To je tvoja slovenska doza interneta. Ko se je Lara vrnila nazaj v kamp, je takoj srečala Dinota, kjer mu je takoj povedala, da je med njima konec in da če že lahko staneta le prijatelja. In prav tako je zahtevala od njega, da potrdi, da sta prijatelja in da se ne gledata grdo, drugače takoj odide nazaj v Slovenijo in Dino je pristal na to. Prijateljica. Medtem je Renato poskušal nastaviti kamere v salon svoji partnerki, da jo bo lahko zalotil s tistim moškim, s katerim ga je varala. A se mu je zgodila smola, ker je žena prišla prej v salon in mu je po nesreči izbila lestev in se je tako poškodoval in je moral zato na urgenco, ker je šlo za zvin gležnja. Kamero sem montiral, a ne? Zato mora biti sedaj doma v oskrbi, a še vedno ne more nikakor preboleti varanja in ga tudi očitno ne bo. In medtem je tudi Mark doma ugotavljal, kaj bo s svojim življenjem. Sedaj ima prebliske, da bi se selil v tujo deželo in tam pogruntal, kaj bo. Kaj pa šest mislite, se bo preselil iz Slovenije? Zapišite v komentarje. Všečkajte, komentirajte, delite video in se naročite na kanal.